Črjanka. Meni je bilo to, Italijan mi reče, daj Črjanka. In pa si jaz razbila vse vrata dol do cilja, 2 sekundi prednosti sem imela in z 15. mesta sem dobila prvo medaljo na svetovnem prvenstvu. Zakaj misliš, da je Tina Maze odstopala od vseh svojih konkurentk doma in v svetu? Ne moreš biti skromen in sramežljiv za imeti uspehe v svetovnem športu. Pač delali smo, kar smo lahko dobro, ekipa je bila majhna. Med nami se je iz tega profesionalnega spoštovanja razvilo tako lepo delo, da potovati z njimi okrog je bilo nekaj izjemnega. To je bilo toliko lepo, da mi je lepše kot zmage. Lepo pozdravljeni v Mastercard podcastu Navdiha. Moja današnja gostja je Tina Maze. Je ena najuspešnejših in najboljših slovenskih športnic vseh časov. Je ena najboljših in najbolj uspešnih svetovnih smučark vseh časov. V rekordni sezoni 2013-2012 je postala skupna zmagovalka svetovnega pokala. V tisti sezoni je nanizala 11 zmag in zbrala rekordno število točk svetovnega pokala in zrušila 13 let star rekord Hermana Majerja. V tisti sezoni je zmagala v skupnem seštevku veleslaloma, super veleslaloma in alpske kombinacije, ter bila druga v smuku in slalomu. In za nameček je popravila še Majerjev rekord po številu stopničk v eni sezoni, letvico je dvignila na številko 24. Je prva slovenska dobitnica zlate olimpijske medalje. Tina Maze je karizmatična osebnost. Kljub temu, da bo kmalu minilo 10 let od sanjske sezone, je še vedno zelo vplivna in ugledna javna osebnost, za mnoge mlade športnike pravi navdih. Za nas pa velika sreča, da te imamo s sabo tukaj danes. Tina, lep pozdrav. Živjo, Borut, hvala za vabilo. Zelo sem vesel, da se bomo danes pogovarjala o tvoji karieri, mogoče za hip tudi o tvoji zasebnosti, ampak začniva s kariero. V tej sanjski sezoni si dosegla vse, kar je bilo mogoče. Naslednje leto si dobila še olimpijske medalje. Je bil to vrh tvoje športne kariere? Ja, jaz mislim, da sta bila to 2 vrha moje kariere. Ne moram reči, da so olimpijske bolj pomembne, ker ena sezona z moje strani tako konstantna in tako predana in tako uspešna je enostavno ogromno vredna. Globus v alpskem smučanju pomeni ogromno in vsi vemo, mislim, tisti, ki delamo to, vemo, kaj pomeni biti konstanten celo sezono. Sploh v 4 disciplinah, 5 disciplinah celo in imeti to lestvico visoko je bilo za mene izjemno težko in mislim, da sta to 2 vrhova moje kariere, ki sta nekako na isti, bi jih jaz dala na tehtnico. Zame je bil še zlasti pomemben tvoj uspeh v superveleslalomu, jaz sem bil na igrah v Sočiju. Med tistimi malo številnimi gledalci, tistem strašnem dežju, se spomnim tvojega prihoda v cilj in bila si srečna tisti hip, ko si prešla ciljno črto. Imate športniki občutek za uspeh, ko preidete športno ciljno črto, še preden pogledate rezultat? Ja, v bistvu tista tekma je bila izjemno zahtevna. Tudi za navijače, ker vas je ostalo tam zelo malo, ampak bila je zahtevna iz enega vidika. Jaz sem si v prvi vožnji sem imela precej prednosti pred drugovrščeno, ampak vedela sem, da s tem, da bom štartala kot zadnja, na ta drugem teku bom imela večje težave in bo bistveno težje po tej mokri tekmi zdržati tisti visok ritem in enostavno res je bilo tako. Vedela sem, da bo šlo na knap, kljub temu, da sem imela visoko prednost, je bilo na koncu na stotinke. Tako da vedela sem, da malo sem taktizirala, ampak tisti zadnjih 10 vrat sem odprla vse, kar se je dalo in tam sem, mislim, dobila veliko. V tisti ciljni ravnini, a si začutila olajšanje ali vzhičenost, kaj prevladuje v tistih sekundah? Mislim, da olajšanje tam v Sočiju, ker ravno zaradi tega zgornji del proge je bil izjemno težek za speljati. Delale so se luknje, bilo je premočeno, vidljivost na očalih praktično ni bilo, vse je bilo na pamet in v tistem trenutku sem vedela, da to ni vožnja za zmago, pač da se da bolj smučati, ampak v teh pogojih je bilo pač to dovolj za zmago in olajšanje sigurno. In potem si pogledala gor na zaslon in si videla, da si zmagala. Absolutno. In kaj pa takrat v tistem trenutku, ko vidiš to na zaslonu? A se da to opisati, da čutimo s tabo, kaj podoživljate šampioni? V bistvu krik veselja, ne vem. Ko prideš na en vrh, ko si utrujen, prideš na vrh in rečeš, nekaj sem naredil. In to je tisto, kar vržeš ven, po moje, ves stres, ki se nabira skozi vsa ta leta, ko investiraš v tvojo pot, ko neko delaš na tem. Zadoščenje?
zadoščenje, olajšanje, veselje, ko veš, da je konec dober, in ja, ko veš, da si naredil svoj maksimum. Mislim, da je to Zdaj, ko tisto. pogledaš z distance na te uspehe in sploh na tvojo kariero, zakaj misliš, da je Tina Maze odstopala od vseh svojih konkurentk doma in v svetu in v tisti sanjski sezoni 2012-2013 dosegla to, kar je in potem v Sočiju nadgradila? Kaj je botrovalo temu? Danes, ko pogledaš z distance, kaj bi rekla? Ja, veliko je stvari, glede na to, da imamo danes Kaj pa je pa po precej vrsti? časa, Da zvemo za ta recept za uspeh. Kaj je to cela puzla, bi jaz rekla, ker enostavno uspeh ni na sama oseba, jih gradi več oseb in mislim, da tu se začne pač logično v otroštvu, ko imaš starše, ko imaš okolje, ki je temu pač naklonjeno, ko imaš prave trenerje, ki te pravilno usmerjajo. Vse to je pač botrovalo k temu, da je bil meni šport in smučanje. Usvojeno? Ja, bila je moja, ne vem, Imela si talent? moj hobi, imela sem talent, ampak to sem rada delala in to mi je bilo tako všeč, da sem pač to potem nosila naprej in si želela to delati, kljub temu, da Si se odrekala za to? Absolutno. Ja. Si ustrajala? Absolutno. Si kdaj ustrajala tudi, ko so bili neuspehi, pa bi že kdo pustil vse skupaj? Se spomniš kaj takega? Seveda, padeš po tleh, si razočaran. Kdaj je bilo prvič v otroštvu to ali pa v mladinski konkurenci? Ne vem. Moj največji trd oreh je bila Janica Kostelić v otroštvu. Ona je tekmovala v naši regiji, jaz sem bila konstantno druga, zmagala nisem A res, to pa nikoli. nisem vedel. Tega nisem nikjer prebral. No. Koliko ste bile stare vidve? Ona je 1 leto starejša od mene. Se pravi? Smo bile stare do 15. leta. A že Med takrat je bila ona 12 tako in dobra, ali 15. kaj? A Ja, res? glih tistih pač letih, ko A tega nisem vedel. ona je bila, na Hrvaškem niso imeli pač svojih tekmovanj, Hrvaška pač ni bila še smučarska nacija, oni so bili prvi, ki so to začeli nekako ustvarjati. In Janica, oni so se takrat preselili v Celje, kjer je oče treniral rokomet, pol so trenirali ogromno v Črni so jim ljudje iz Črne ogromno pomagali, da so sploh lahko bivali pri nas. Tekmovali so v naši regiji, Janica je bila takrat že za eno glavo večja od mene in ona je bila meni Nerešljiv problem. nerešljiv problem. In si bila vedno druga, ali kaj? Vedno. In to je bila meni, sej ne vem, kdaj. Kdaj si jo pa me je prvič Janic premagala? sem Kdaj jo si jo pa ti premagala. Bilo je zanimivo, moj oče mi je rekel, ko jo boš prvič premagala, bom jaz nehal kaditi, ne. In to je bilo meni še večja stimulacija, da bi pač to dosegla. Enkrat mi je to uspelo, pa saj še zdaj nisem sigurna, je bila prisotna na tekmi ali ni bila, v glavnem jaz sem tam zmagala in moj oče je takrat nehal kaditi. Tako da z Janico imamo res od otroštva ven mi je bila trd oreh, tako da sem bila neštetokrat druga, pa tudi slabša in nisem vedno zmagovala. Videlo se je, da imam talent v okviru tistih lokalnih otrok, ampak v mednarodnem nivoju je bila Janica. A misliš, da še te to zmeraj. privzgojilo, to vztrajnost, ki je potrebna za uspehe? Vztrajnost, jaz mislim, da ti jo privzgojijo tudi način, ki ga imajo starši, kot si se lotiš ene stvari. Meni je smučanje bilo vedno všeč, tudi če nisem bila prva, družba je bila dobra, fajn mi je bilo hoditi okoli po svetu, videti nove kraje. In to mi je šport res dal, ker jaz sem 12-letnica šla v Kanado na mednarodno tekmovanje, kar si ob tistih letih je res izjemna izkušnja in tudi če nisem zmagala, pa na Whistler Cupu sem zmagala, ker tam Janice pač takrat ni bilo, so bile pa Lindsey Vonn, na primer, in sem srečala punce, ki smo Približno tako potem... stare kot ti? Isto, ja, ki smo potem krojile svetovni vrh. Pa takrat sem bila bistveno boljša, recimo, od Lindsey na tistih tekmovanjih. In tu se je videlo potem delo sistemov, kdo je šel naprej, kako je šla Janica naprej, kako je šlo meni, kako je šlo Lindsey. In je zanimivo primerjati otroška leta in pol, kako se to razvijalo tako naprej. vrhunski šport že takrat za tako mlada dekleta, kot ste bile ve? Kakšno odrekanje so to? Kakšen način življenja, disciplina? Pa se takrat ste na robu pubertete tudi, ne? Vseh sort čustev se meša v tebi. Kako se ti doživljajo to? Največji problem, mislim, šport je super, ti da bujenje, ti da naloge, ti da samodisciplino, ti da ogromno smernic, ki ti pridejo vedno prav za življenje. Seveda šport, smučanje je tako, da se odvija precej okoli po svetu, ni atletika, ni tenis, ko imaš lahko tisto bližino še vedno z
starši in podobno. Moraš iti okoli, potuješ po ledenikih, potuješ po drugih državah in greš stran od doma s 16 leti. Ja. In zapustiš tvoje domače okolje za tisto, ki je ponujeno strani sistema, se pravi državne reprezentance. Zdaj, a tam naletiš na dobre ljudi ali na slabe ljudi, ti si imela srečo z njimi? Lahko sam upaš. Ne, vedno. Ne. Glih zaradi tega sem se jaz pol izgubila in dejansko pri 16 letih ne moreš vedeti vsega in so ljudje, ki jih ne poznaš. Idealno je, da imaš nekoga iz domačega okolja, ki te bi lahko sledil vsaj tam, ne vem, sploh punce, ki smo najbolj kaotične v tistih letih med 16 in 25 letih, da ti vsaj malo. A hočeš reči, da takim, kot ste Tine Maze, Luki Dončići, da je ukradeno otroštvo na nek način, ali se ne pritožuješ čez to? Pač ne, jaz se ne pritožujem, se pa vedno zahvalim profesorjem, ki so mi pustili, oziroma trenerjem, ki so mi pustili, da doživim tudi trenutke mladostniške, se pravi od zabav do maturantskega izleta. Vsak dan se zahvalim, vsakič, ko govorim o tem, se zahvalim očetu Blažiča, ki zdaj igra je bil takrat moj trener in je rekel, prvi trening lahko spustiš, če si želiš iti na ta maturantski izlet. En teden treninga meni ni vzelo nič, ampak toliko mi ga je dalo tisti teden na maturantskem izletu, da sem vseeno doživela tistih par dni z mojimi vrstniki. Lahko rečem, da mi ne manjka nič in da sem mu hvaležna za celo življenje. Kdaj bi rekla, smo doživeli s tabo prvi športni uspeh, ki ga tudi slovenska javnost zazna? Jaz mislim, da je bilo to v Mariboru. To so bile moje prve stopničke, kjer je zmagala Sonja Nef. Ampak potem že naslednjo leto sem zmagala v Söldnu, kjer smo bile 3 z istim časom. Imela sem take utrinke enkrat, dvakrat na leto, da sem opozorila nase, ni pa bilo konstantnosti, kar me je vedno motilo, ker je bilo preveč. In pred tisto sezono slavno 2012-2013, katero leto bi ocenila kot prelomno, tako da je prišlo do nekega obrata v karieri, da si začutila, da si sposobna priti na sam vrh? Ja, v bistvu se je to zgodilo, ko sem rekla, da tako kot delamo, ni okej. In je treba vse spremeniti, vključno z mano, ker pač, ko delaš v nekem sistemu z določenimi ljudmi na določen način, v tistem trenutku si prepričan, da pač je to prav in da je tako, ker si pač v tem vrtincu, ne vem, v tem krogu. Ampak če uspehov ni takih, kot si želiš, se mi je, hvala Bogu, nekako vse skupaj podrlo in da sem lahko, mogoče ne hvala Bogu, ampak sem kar želela, da se mi vse podre in sem s tem, da sem vse podrla, nekako lahko začela na novo graditi. In graditi pri 25 letih je malo drugače, kot graditi pri 15. Malo več veš, kaj si, kdo si, veš, kaj si želiš. Malo poznaš že zanke, malo veš, kaj je važno v športu, ker je ogromno ljudi, ki ti pač prodajajo dim, ki je nepomemben, ampak tiste stvari, ki so pomembne, se včasih zgubijo. Tako da, potem smo začeli sestavljati to ekipo privatno. Rad bi ostal, pri tej ekipi. Kaj si želela spremeniti? Kaj si pogrešala? In prej nisi našla, potem ti je pa to uspelo. Ker spremeniti ekipo, si predstavljam, je skoraj tako, kot spremeniti sebe. Ne? Težje samo še sebe spremeniti, nekaj tudi tega si se lotila. Ampak najprej v ekipi. Absolutno. Kaj si pogrešala v ekipi? Ne, prvo, nisem za to, da spreminjaš ekipo, ker moraš prvo delati na sebi. Najprej si sebe poslušati. Sebe. Jaz sem bila včasih prepričana, da vem vse. In v tem, ko se daš na eno točko, ko si se pripravljen učiti, ko si pripravljen poslušati, ko se nekako vsak dan daš na nulo, da si, kljub temu, da si že nekaj naredil, da se daš glavo dol in si prizemljen in si nič. Ne vem, kako se to sliši, ampak da si... To je zdaj zelo dragoceno, kar nam govoriš. Da si na novo napisan list vsako jutro, pač da si prazen list, da nimaš nič opremljivega in si se pripravljen učiti in delati na tem, da se učiš vsak dan in izboljšuješ predvsem samega sebe. Zato, ker drugih je težko spreminjati. Logično, izbirati ljudi, ki ti lahko nekaj dajo, je težko in najti jih je težko in treba jih je tudi ceniti, ko jih imaš in jih nagraditi in jim dati vedeti, da so ti pomembni.
kljub temu, da se večinoma časa pač ukvarjaš sam s sabo. Kar je. Kako si šla skozi ta proces? Kako si v sebi našla moč, da si spremenila sebe? Ker to, kar govoriš, je zelo dragoceno. Vsi, karkoli že počnemo v življenju, naletimo kakšenkrat na zice, nikamor ne premakne več in potem iščemo razloge in krivce pri drugih. Kakšenkrat, dostikrat je treba pogledati pri sebi. Kako si našla to moč, da si se spremenila ti znotraj sebe? In potem tudi navdahnila ekipo okrog sebe. No. Verjetno s tem, da v enem letu se mi je podrlo vse in sem mogla začeti delati na teh stvareh, od videti stvari pozitivno, do delati stvari pozitivno, do... Kaj je bil motiv, da si? Kaj te je gnalo? Kaj si imela pred očmi? Katere sanje si sanjala tisti hip? V bistvu moje sanje so bile ne vršiti v smeti mojega talenta, mojega časa. Tega, kar sem že naredila, koliko let še imam, da bom še naredila lahko. V bistvu ne izgubiti noben dan več. Zato, ker sem izgubila že preveč do 25. leta. A to šlo za spremembe v tehniki, v učenju, v treningu, v celi kompoziciji, obnašanju? Vse je mogoče, ampak še vedno ostajam jaz. Zdaj, logično, ne vem, to delo z Andrejo mene je spremenilo, ta odprtost, da sem jaz v stanju sploh govoriti, toliko kot zdaj govorim, je sigurno, sem se dosti tudi v tistem času spremenjala. Ogromno sem pisala dnevnika, da sem v bistvu sama sebe začutila, kaj čutim, kaj si želim in da so moje misli postale eno s tem, kar govorim. Včasih sem bila tako zbegana, da nisem vedela, kaj mislim in kaj govorim. Zdaj pač je to eno. In v tistih letih se spomnim, pač ne vem, mogoče so vse punce zbegane ali smo vse punce zbegane, ampak to enostavno pol se je bistveno bolj umirilo in sem lahko delala stvari boljše, bolj umirjeno. To je čas, ko pride Andreja, tudi bolj zasebno v tvoje življenje ali verjetno, ne? Ja, z njim je bilo vedno super delati, ampak Andreja, tako kot jaz, so oba dva malo karizmatična in časih pač to poka, ampak kar se pa dela tiče, me je pa dvignil in psihološko in fizično res na višji nivo in sem pač se počutila močnejša. Katere novosti je Andreja uvedel v tvoj trening, v vsakdanje življenje, v urnik, da je tako spremenilo potem tudi tvoje uspehe? Kaj je bilo zate najbolj pomembno? Kaj je njegova vrlina? Da me nikoli ni hotel spremeniti, da mi je vedno dal podporo, varnost mi je dal občutek, da sem v redu to, kar sem. Zato njegove besede, na primer, prva medalja na svetovnem prvenstvu, ko mi je rekel, daj Črjanka. Meni je bilo to, Italijan mi reče, daj Črjanka. To mi je bilo res ena taka, res močna beseda. Kot je to rekel, sta bila že simpatija? Takrat sva bila par že, ampak pred tisto tekmo, preden da mi je rekel, sva se na WC-ju tako skregala, da so pokala vrata in so nas gledali vsi čudno. Ampak meni jeza očitno je prišla zelo prav, žal, ampak je tako. In takrat je rekel, ti Črnjanka. To. Ja, in pol mi je rekel, daj Črnjanka. In pol si jaz razbila vse vrata dol do cilja, 2 sekundi prednosti sem imela in z 15. mesta sem dobila prvo medaljo na svetovnem prvenstvu. Ampak glej, po moje vse nas zanima, koliko je v rezultatu te psihološkega elementa in ne fizike, ne treninga, ne odrekanj. Koliko je tukaj te psihologije? Je, ne? Veliko, verjetno. Koliko? Ja, ampak psihologija gre s fiziologijo. No, jaz mislim, da rasteta sporedno. Tako da, če si dobro fizično, tudi psihološko bistveno več držiš. Se dopolnjujeta. Jaz zdaj vidim, si fizično nisem tako močna, kot sem bila prej, se pravi, sem tudi mentalno malo bolj dol. To se ful pozna. Tako da, če si aktiven fizično, si na vseh področjih boljši. Jaz, ko zdaj pišem priročnik za mlade nadbudne politike, pišem o tem, kako je pomembna ta telesna komponenta moči, fizične moči. Če stopiš za oder utrujen, brez energije, bo tvoj govor pa enak, popolnoma drugače spada, kot če prideš s strastjo, z močjo. In to je tudi v športu, praviš tako. Absolutno, povsod. Ni važno, kaj delaš. Mislim, da tudi vsi gospodarstveniki, vsi politiki, ki se ukvarjajo športom, lahko bistveno boljše nastopajo, bistveno več dajo ljudem. Kaj je še Andreja prinesel recimo v vajin trening, da
da je bila neka pomembna sprememba. Sprejel te tako, kot si, to je zelo pomembno. Ampak nekaj je mogel spremeniti, kaj je bila to fizika, je bila psihologija, je bilo vse skupaj, ker takrat je prišel do velike spremembe. Veliko stvari je Andreja spremenil. Prvo, kar je bil prvič v situaciji, ko je on šef, ko ima on vse v rokah. In to pa še kolikor ga poznava, ne? Zelo. Ker če jaz njim govorim 3 minute, 2 minute, on temperamenten šef, ne? No, vidiš. Predstavljaj si z mano potem. Tako da to je absolutno on prišel do izrazov in on pač... Je bil všeč ta temperament njegov? Ja, šef more biti tak. Črne na Koroškem, razumeš? Ja, pa sej jaz se nikoli nisem imela za šefa, ampak če pa nima šefa, ki je temperamenten, ki ti da energijo, ki po šefa včasih dvigne glas, kdo dvigne glas, če ne šef? Mene so navdušili zdaj gasilci, ki so prišli v črno pomagati in ko so šli od stran, so se želeli slikati z mano. Kaj je mogel narediti šef? Dvignil je glas in vsi so bili v vrsti tak. in to ni nič slabega, no. Ampak šef mora imeti to energijo in to je Andrej res pas. Šef vstopi v tvoje življenje, v tvoj šport in zdaj se odpre neka nova zgodba, ne? In kako se je zdaj ta krivulja dvigala do leta 2013 in potem 2014? V bistvu začetki so bili res težki, imeli smo budžet, vse smo imeli proti, prvo, kar je, noben ni podpiral tega te naše ideje. Si bila neka upornica. Ja, nismo že smeli biti v hotelu skupaj z tistimi puncami smučarske zveze, med nami so se začeli krhati odnosi, od tožb do, v glavnem vsega je bilo, ker je mogoče kdo rekel eno na besedo, mogoče malo drugače, kot bi si jo nekdo pričakoval. Tudi na sodiščih je Andreja končal zaradi tega, kar je bilo res žalostno. Tudi politične dimenzije, celo ideološke, to se spomniš? Tudi. Takrat sem jaz prvi za Andreja tako res slišal in začel slediti. Žal smo mogli imeti odvetnika proti lastni zvezi in je bilo to pač na nek način je mene so zaščitili, če tega ne bi bilo, jaz ne vem, kako bi, ampak vseeno, dostikrat sem bila pa izpostavljena temam, ki sploh niso bile, mislim, ki so me res razžalostile, ampak vseeno, v tem pravi, za dobrim konjem se dviga prah, ne, in jaz sem to nekako sprejela in smo šli, pač delali smo, kar smo lahko dobro, ekipa je bila majhna, nismo mogli pokriti vseh področij, od PR-a do mogoče še kakšnih stvari, ki bi jih mogli imeti malo bolj urejene. Smo pač bili ekipa 4-5 ljudi, ki je na koncu res izjemno delala v tistem svojem področju, od fizioterapevtke do servismena, do pomočnika Andreje, 2 trenerja. To je bila taka energija med ljudmi, ki so na tem področju res profesionalci in med nami se je iz tega profesionalnega spoštovanja se je razvilo tako lepo delo, da potovati z njimi okrog je bilo nekaj izjemnega. Super, kar tako naprej. Greva malček solz v očeh, vidim, pri Tini Maze, vidim solze v očeh. To je tisto, kar je najbolj lepo v tem, ne medalje. Kaj te zdaj tako gane? Zakaj ti zdaj pridejo solzice? Ker je lepa energija med ljudmi, ker delaš za eno stvar skupno in pogrešam jih, to, evo. Te čase, ekipo? To je edina stvar, ki mi manjka, recimo. Zdaj ta hip? Ja. Bi zamenjala? Mislim, ne da bi jo imela zdaj, ampak to je bilo toliko lepo, da mi je lepše kot zmage. To si tako lepo rekla. Mislim, da vsi, ki hrepenijo po uspehih, je fajn, če slišijo tistih, ki so jih dosegali, da je pot kakšenkrat pomembnejša od samega cilja, ko ga dosežeš. Absolutno. In zdaj greva proti tej slavni prelomnici. Ekipa je sjajna, kako pa recimo v športu in zlasti v smučanju je z denarjem, sponzorji. Takrat ste se tudi borili, se spomnim teh polemik, ne? Ja. Kako je bilo s tem? Kdo je to skrbel? Ekipa, ti se s tem nisi veliko ukvarjala? A ti recimo sama zbereš Milko, prej si mi dala čudovito čokolado Milka. A to sama tudi kaj rečeš, a ti je všeč ali ne? Kako je s tem? Seveda zberaš na koncu ti, ampak imaš pred tem ljudi, ki ti nekako svetujejo, kaj je pametno zate, kaj ni pametno zate. Sigurno Milka je bil eden od tistih sponzorjev, ki je nam puncav dal lep imidž, dobre... Vzdržnost tudi finančno. Ja, lepa zgodba,
Finance v bistvu so tudi zelo pomembne, ampak tisto je važno, da imaš neko dolgoročno sodelovanje. Predvidljivost, da se lahko zaneseš. Kljub neuspehom v določenih sezonah so bili vedno v meni. Niso bili pa edini, predtem sem imela še druge in to so lepa sodelovanja, ki včasih se še zgodijo, še trajajo in nadaljujemo to. Rekel, da so bili sponzorji, ko so bili vzponi in tudi padci. Ne? Kdaj do leta 2013-2014 so bili še kakšni padci na tem vzponu sicer? Preden, da smo naredili to privatno ekipo 2006, mi je šlo tako slabo, da so me Rossignol me sploh ni hotel več. Praktično so me vsi v svetovnem pokalu, verjetno vključno z mojim menedžerjem, rekli, da z mano pač ne bo več nič. In ti si vztrajala? Ja. Ker si bila prepričana, da zmoreš. Ja, nekako. Ampak to ni samo neka črnjanska trma. Ne? To je bilo neko prepričanje v tebi, da lahko uspeš, kljub temu, da vsi mislijo, da ne. V bistvu jaz sem si rekla, če sem v tako slabi sezoni še zmer med prvimi 30, pomeni, da sem dobra, ker je bilo res slabo. In potem prije nek psihološki element, si rekla tudi, ki se psihološki, mislim, jaz sem se zavedala svojih slabosti v tisti sezoni, nisem bila fizično pripravljena in če nisi fizično pripravljen, jaz se bojim, jaz nisem oseba, ki se bo vrgla v smuk, če ni fizično pripravljena, da ga bo zdržala. Poškodbe v smučanju so toliko velike, da jaz riskirati, še ko sem bila maksimalno fizično pripravljena, si nisem upala. Pa si sposoben reakcij hitrih, ampak vseeno padci pri meni niso bili opcija sploh, moja karijera praktično niste videli padcov mojih, tako da to je bila v bistvu moja največja zmaga, da nisem imela poškodb v takem riskantnem športu kot smučanje je. Ti si karizmatična osebnost in vso kariero, ne samo zdaj, ampak zdaj zlasti se zdi, kot da si kraljica na enem športnem področju. A si to karizmo imela že takrat, ko si se vzpenjala na ta športni Olimp? To samozavest, ki pa ni aroganca. To, da daješ ljudem, ne da samo sprejemaš njihovo energijo. Vedno nekaj siješ od sebe, ne? Kako to deluje? Jaz mislim, da nisem bila v stanju jaz prej biti tako odprta, kot sem zdaj. Sem bila bolj zaprta oseba in to se mogoče vidi. Jaz sem se spremenila, odkar sem v Italiji, odkar imam Andrejo, odkar imam njegove prijatelje, odkar čutim to, da si lahko to, kar si. Ker v Sloveniji včasih ne moš biti to, kar si. Ker nas so hitro, spomnim se prvih srečanj pred mediji, ki sem jih jaz imela, ne smeš govoriti koroško, so me učili prve vaje, ki smo jih imeli. In to me je bilo ojoj. Pa se te ne zdi, da zdaj dajemo več na to avtentičnost? Da bolj... Zdaj ja, ampak tem pa ne. Kaj pa na samozavest zdaj bolj spoštujemo ali mislimo, da je to aroganca, ki je ne sme? Ne, samozavest se je absolutno zboljšala, jaz mislim, z uspehi. Kaj pa ponos nacionalni, kako čutiš to? Tudi. Jaz se spomnim olimpijskih iger v Vancouveru, jaz sem takrat prvič nosila zastavo. Jaz nisem doživljala tako Slovenije, kot sem jo doživljala tam. Mislim, da tudi hvala Andreji, ki je Italijan in me je naučil tega ponosa, ki Italija ga ima za svojo državo. Pa ga v Sloveniji, jaz se ga nisem to moram potrditi. Kadarkoli z njim govorim, vedno reče, ne? Domovina, Italija, Slovenija, domoljubnost, Evropa. Ne? Sam jaz ne vem, Italija ima daljšo tradicijo. Večja je vse, ja. Ponos goji bolj kot mi. Ja. Ampak tudi dolgoročno, zelo dolgo časa že. Ne? Vzgajajo. Mi zdaj vzgajamo to, koliko let. Mi smo sramežljivi glede izkazovanja nacionalnih čustev, ampak prav šport, to ti moram reči tudi po tvoji zaslugi, Tina, je bil na nek način zastavonoša odpiranja srca in čustev. Ni bila samo planica, so bili tudi drugi, zlasti zimski športi, ko se je začelo z zastavami, s himno, potem pa tudi v dvorani. Jaz sem doživel leta 2013 prvič, da so peli himno brez glasbene podlage. Meni so šli mravljinci, konc sveta. Ne? In se mi zdi, da to prebujanje je zelo simptomatično. Jaz v tem vidim veliko nado, veliko upanja za prihodnost. In se mi zdi, da ni lepše, kot ko pospremimo športne uspehe
za himno, za ponosom, za zastave. Kako si pa to doživljala? Daj malo opiši. Tam stojiš na tistem podiju, igra slovenska himna, daj nam malo opiši. Mi ne bomo nikoli tega doživeli. Jaz tega mal me je sram, da me je to nekako Andreja unesel kot Italijan, ampak pet himno, te zastave in ta ponos, jaz mislim, da se je res skozi leta je zboljšalo zelo. In najlepši trenutek, ki sem ga jaz doživela, je bil v Mariboru, ko sem zmagala na tekmi slaloma, kar je bila ena mojih najtežjih tekem. Slalom ni moja disciplina po karakterju. Rada imam kontrolo, slalom je pač totalni drill in kaotičen in pol meni se tam pač se ne počutim fajn, ko je vse drill. Ampak tam mi je uspelo nekako, kljub temu, da sem bila prva v prvem teku, pa imela 20,000 ljudi spodaj, ki so, daj Tina, mi je uspelo vse odrezati, puste me, zdaj sem jaz v mojem svetu, naredim mojo stvar in mi je uspelo priti dol in zmagati. In pol, to je bilo meni res ena od najtežjih tekem, živčnih. V Sočiju ni bilo težko, ker praktično ni bilo nobenega, je bilo težko zaradi dežja in drugih stvari, ampak imeti spodaj ljudi, ki navijajo za tebe in potem, ko to nekako osvojiš, je res ohraniš živce v takšnem drilu, kot je slalom, je izjemno težko in podobne stvari se dogajajo. Recimo Schladmingu, ko Marcel Hirscher je bil na štartu in mu je uspelo obdržati hladne živce v slalomu, ampak slalom verjetno njemu malo bolj paše, njegovemu karakterju kot meni in mu je bilo to mogoče iz tega vidika lažje, ampak vseeno, ja. Ohrani tam živce, najtežja tekma mojega življenja in pol smo peli himno na koncu. In to je, sem rekla, evo, končno se počutim ko rock zvezda, ki poje skupaj z... Ne, ti si rock zvezda, ti si zdaj pesmico, ki je bila blazno popularna, ne? Ja, ampak dihati, izgovarjati iste besede, čutiti isto z množico ljudi, to je izjemna moč. To so res nepozabni trenutki. Ampak, ko sva že omenjala pesmico, to je bilo kaj? Kot znak ene porednosti, razigranosti, življenjske vedrine? Kako, k čemu naj pripišemo to? Muziko sem imela vedno rada. Jaz sem se igrala klavir 6 let, ko sem bila mlajša, sporedno s smučanjem, kar je bilo meni izjemno težko in sem mogla vztrajati v tem, ker me je pač oče malo tja usmerjal. Ampak zakaj je do tega prišlo? V bistvu je prišlo, ker sem bila kot Slovenka premalo izpostavljena medijem in Lindsay je bila v tistih sezonah res ekstremno močna. In priti do živega njej je bilo treba se spomniti razne vragolije, da ji prideš do živega. Tudi to je bila neka psihološka vojna. Nisem nikoli pomislila to. Res? Okay. Pa je ona bila dojemljiva za to? Je kaj zmedla, ti je kaj rekla? Jaz mislim, da ni to, ne vem, če sem prav se izrazila, ampak enostavno sem videla, da sem jaz preveč sramežljiva za to, kar se gre ona. Ona je bila medijsko toliko izpostavljena, toliko močna, da je imela cel svet z njo. In ko imaš ti tako moč in jaz sem mogla proti njej tekmovati naslednje leto, ne moš biti majhen, moš biti velik in sem mogla narediti vse, kar se je dalo, z kar sem lahko, da sem pozornost v bistvu dobila tudi jaz, da sem se bila pripravljena sploh izpostaviti, kar ni tako enostavno za mene, glede na to, da sem iz črne sramežljiva punca, ampak to je bil pač nek razvoj. To je zelo zanimivo, kar mi praviš. Ker to pomeni, da karizmatičnost ni samo zdaj stvar genov, ne, ampak tudi stvar neke vzgoje, graditve osebnosti, drži? Absolutno. Ja. Ne moreš biti skromen in sramežljiv za imeti uspehe, jaz mislim, v svetovnem športu. Moraš biti samozavesten, ponosen, ne aroganten, to sva rekla. Ne? Vse je težko ločiti med samozavestjo in aroganco, ampak dostikrat tudi politiki smo deležni očitkov, da ne vem, smo samo všečni, arogantni, preveč samozavestni, ampak kako naj se braniš vseh zlob, ki prihajajo nek način nate, vseh sort. Ja. Če ne tudi s tem, da se postaviš malček, da se postaviš. Jaz danes drugače gledam na to aroganco, samovšečnost, karkoli že nam očitajo, kot na začetku, ko sem se jaz pridružil tej kritiki. Danes pa vidim stvari drugače. Moraš se postaviti in športnik tudi. Torej, ko si se postavila kot ena celovita osebnost, je uspelo. Ne? Ja. In si čutila, si bila močna fizično, čustveno, psihološko. Absolutno. Ja. Kdaj je bil pik, vrh vsega, da si res čutila,
Tina Maze, svetovna zvezda, razumeš? Ne, Svet se ji odpira. To sploh nisem videla v tem smislu, ampak to, kar sem omenila prej, v bistvu ekipa, ki je delala, meni sploh ni bilo važno toliko, kaj bomo naredili. Sem vedela, da rezultati bojo, zato ker delamo dobro, ker so ljudje dobri in nimaš niti časa uživati v teh uspehih, ko si v tem drilu. Mogoče, pesem je bila meni višek. Ti si bila super pogruntavščina, ne? Ja, ker je pokazala tudi en karakter tvoj, ki ga nismo poznali. Točno. Grinta, pa ne sam vam, ne? To je bil smisel. Ko si se zadnjič spustila dol, to je bilo nekaj let potem, ne? Ja. Kaj si čutila pri zadnjem spustu in si potem odložila smuči? Kaj si čutila pri tem zadnjem spustu? Ljudje so divje kričali zraven vseh sort? Ne, slovo ni bilo tako, kot sem si jaz ga zamislila. Bilo je, izpeljano je bilo, ni se vedlo, za kaj je spodi. Izpeljano je bilo, kot je bilo. Na koncu jaz sem v bistvu obupala nad idejo, da bi se jaz vrnila, zato ker na FIS-u pač niso imeli posluha za določene stvari, ki so se mi dogajale v tisti sezoni. Imela sem težave z zdravjem, za njihove pojme niso bile tiste zdravstvene težave upravičljive. Injury status pomeni, da naslednje leto, ko se vrneš, lahko imaš še zmer številko v prvi konkurenci, se pravi med prvih 7. In pač za mene tam niso imeli posluha in sem bila, kar se tega tiče, razočarana in obupala na nek način, da pač tam zaključim. Lahko bi nadaljevala še naprej, ampak mi ne bi spremenilo kariere in nisem hotela polemizirati več stvari, ker se je že govorilo malo preveč negativnega. Ampak potem človek odloži smuči, v tvojem primeru je svetovno znan, priznana mu je njegova edinstvenost. Ne? Kako potem podoživljaš pa ta molk, ki nekako kljub vsem potem intervjujem in tako naprej nastane okrog tebe? Kako si doživela ta prehod iz svetovnega odra v zakulisje, kjer si bolj anoniman? Si pogrešala vse skupaj? Pa meni ta izpostavljenost, ko sem prej omenila, sem jo naredila zaradi tega, ker sem mogla, ne rabim tega po moji naravi. Meni je šport važen. To izpostavljanje je prišlo pač zraven. In brez tega jaz pač ne bi mogla delati, kar sem delala. Zdaj biti prvi na svetu in biti nesimpatičen in nekomunikativen, ne prideš nikamor. Tako da v tem smislu sem se jaz začela delati na sebi in se spreminjati. In mogoče nisem tako zanimiva kot nekdo drug, ampak vseeno pač sem, kar sem in skušam biti najboljše, kar sem lahko. Jaz sem bil tudi večkrat gost pri tebi doma v Gorici, na drugi strani meje, ki ni več. Z Andrejo sta bila sjajna gostitelja, imaš čudovitega otročka. Zdaj se čutiš izpolnjena v tem, kar počneš tudi. Si srečna? Imate čudovito hiško z čudovitim okoljem, to moram povedati. Pravlično. Vabljen je vedno. Parkirišče še zmerda. Ne, drugače je zdaj, absolutno biti mama me osrečuje in imeti otroka je en božji dar. Revež bo mogel smučati verjetno, ne? 2 uri sem brez nje in jo že pogrešam. Bo morala smučati? Morala. Če bo všeč. Šport pa ja. Jaz mislim, da šport morajo delati otroci. Tudi sama sem se začela z športom ukvarjati, ker če ne, kam gremo, če ne športamo? Vem, da zdaj nimaš tako velikih sanj, kot si jih imela na začetku kariere, ampak kaj te zdaj žene naprej? Kje misliš, da čutiš lahko neko zadoščenje pri tem, kar počneš? V bistvu se še nisem čisto odločila, ampak absolutno pogrešam to delo ekipe. Neko dnevno rutino, kjer imaš ljudi, s katerimi vzpostaviš neko energijo in delovne navade in imaš en cilj skupaj in pride do konfliktov, rešiš konflikt. To mi malo manjka, to je sigurno ena stvar, ki bi si mogoče v prihodnje želela narediti. Kljub temu, da imam še zmer ogromno dela z sponzorji, z ljudmi, ki smo delali prej, še vedno delam, ampak so stvari, ki me pač zaposlijo mogoče 10 dni, 14 dni na leto in pol je tega ni. Tako da imam tak in-out face, tako spremembe, no, kar pa ni glih moj karakter. Slalom, sem tja, mi ni bil nikoli všeč. No, mi smo veseli, da v tem slalomu si se znašla tudi tukaj, v tem podcastu. Mislim, da, kot sem rekel, si sjajen navdih mladim
In to, da si še po 10 letih tako super znana, iskana, da te mladi, ne, ki te niso zdaj spremljali, ko si smučala, ampak so slišali o tem od staršev, ne, imajo tako radi, ti more zelo veliko pomeniti in nam je to, da smo te dobili, pomenijo zelo veliko. Se ti zahvaljujem. Tudi meni in najlepša hvala. Ja, in hvala, dobro Tina. delo še naprej in Hvala, Tina. vse dobro vsem. Vse najboljše. Mi pa se vidimo naslednjič. Hvala.